Nimamo keša za arhiviranje, potni naloge grejo pod drug fundus. Verjem. O, zdaj bi jo pa vi radi ven iz tega paspartuja dal, ker je umazan, pa bi vi dal nov paspartunot, pa mi jo boste odprli. Pa do osamosvojitve so pač sam ves zgodovinski šit vrgli v ta muzej noter in blitko bomo enkrat to, bomo enkrat to posortirali, pa popisali, pa zrihtali, ne? Najprej bil muzej narodne osvoboditve, se prav takoj po vojni, potem je bil muzej ljudske revolucije, kasneje muzej ljudske revolucije Slovenije in šele kasneje muzej novejše zgodovine, pol je postal muzej novejše zgodovine Slovenije, da je pa muzej novejše in sodobne zgodovine Slovenije. Vem, da je ta kupil to sliko, sam jo je kupil na črno, pa pol ne vem, pol se je pa preselil v Beograd. Ampak se moraš tudi zavedati, jaz sem umetnostna zgodovinarka, niso vsi umetnostni zgodovinari, ne, tako, ker niso vsi zgodovinari ali pa etnologi in je treba to upoštevati, tvojo strukturo obiskovalcev, ki pridajo k tep na razstavo. Ne. Zdravo, dobrodošli v drugi epizodi tretje sezone kritiškega posedka oziroma posladka v obliki podcasta. Danes imava v gosteh umetnostno zgodovinarko in kustosinjo Muzeja novejše in sodobne zgodovine Slovenija, Tina Fortič, Jakopič je z nami. Dobrodošla. Živjo. Danes se bomo pogovarjali o tem, kako je biti kustos v eni izmed slovenskih institucij, kako je sodelovati z različnimi profili, kot so konzervatori, restauratori in podobno, in kako se je tikati slovenskih zakladov umetnosti. Z vami sva tudi Jernej Čuča Gerbec in Maša Žekš, ukvarjava se z likovno kritiko, kuriranjem, pisanjem in umetniškim ustvarjanjem. To, kar poslušate, je kritiški posedek, posladek, para umetniški projekt, kjer včasih drug z drugim klepetava o aktualnih razstavah in ali dogajanju na področju vizualne umetnosti in kulture. Pogosto pa klepetov povabiva sogovornika, ki je na tak ali drugačen način vpleten v delo v kulturi. Vse pomembnejše stvari, kot so avtori, dogodki, reference, ki jih bomo omenjali tekom podcasta, jih bomo polinkali v opis. Torej, če ste na YouTubeu, je v opisu videa spodaj, če kje drugje, denimo na Spotifyju, pa so zapiski zbrani v opisu posamezne epizode. Lepo pozdravljeni. Poslušate kritiški posed. Posladek! Posladek! Ok. Tina, dobrodošla v najinem podcastu. Kako se počutiš? Si v redu? V redu, odobno, hvala. Mogoče zdaj si predstavljam, da mogoče za razliko od ostalih podcastov, kjer sva gostila kakšne umetnike ali pa tako, ki so mogoče malo bolj upfront v očeh javnosti ali pa vsaj pri tistih, ki spremljamo kulturo, si pa zdaj ti ena od teh profilov, ki je mogoče v ozadju, ne? Torej neki kuratorji, kustosi, zgodovinarji, raziskovalci in to. In me, po moje, bo znal biti zanimiv, no, nek ta uvid za poslušalce, kako zgleda nek tak poklic in kaj vse zajema, ker v bistvu kar naenkrat po moje lahko pridemo do tega, da je tega res ful. Pa bi mogoče začel pri temu, kaj si ti sploh študirala, kaj te je zanimalo, kako si prišla do tega, kar počneš zdaj? Ja, jaz sem v bistvu študirala umetnostno zgodovino na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Že takoj sem bila odločena, v bistvu že na začetku študija, da grem v Francijo, zaradi tega, ker nekak tja me je vlekel že prej, učila sem se francoščino, rada imam francoski prostor in vedela sem, da bom to nekak združila s tem. Tako da že v Ljubljani, ko sem začela študij, sem takoj vedela, ok, moram gledati za možnosti, kako bi lahko to združila in šla nekak tja. Tako da prvo stopno sem naredila v Ljubljani, drugo stopno pa sem tudi delala v Ljubljani, ampak sem šla v bistvu dvakrat na izmenjavo v Pariz. Tako da sem dokončala umetnostno zgodovino, ampak tam nekako s pomočjo praks, ki sem se jih nabrala, dobila nek širši vpogled v tudi ta mednarodni umetnostni svet. No. Zaradi tega, ker mi je bila francoščina toliko všeč, nisem jih sicer študirala, nisem želela študirati, ampak vedela sem, da si tja enkrat želim pridati. No. In kam si šla potem v Franciji? V Pariz. Uh-huh. Tam sem bila na študijski izmenjavi eno leto,
Potem sem bila eno leto tukaj doma in potem sem šla še na izmenjavo prakso v Pariz. Tudi, kjer se je pa potem kar nekako organsko začelo razvijati. Namreč, ko sem pošiljala tiste prijave za prakse, sem najprej dobila eno in ko sem pol že bila v Parizu, sem dobila ponudbo še za eno, pa še za eno, tako da sem pol na koncu ostala kar mečkan dal časa, kakor sem planirala. Na začetku sem par mesecev, no, potem pa je spet se razvil v eno leto. Tako da ja, to. Kaj pa si delala potem v Parizu? Najprej sem delala v Musée de l'Orangerie, se pravi v oranžeriji. Tam sem imela kot neko prakso, ukvarjala sem se s fotografijami, v bistvu, kaj jih imajo v zbirki, ampak v sklopu tega zelo dobro spoznala njihov sistem, kako delujejo. Pa oranžerija je v bistvu ista institucija kot Orsay, tako da smo bili zelo povezani, sem v bistvu lahko tudi Orsay zelo podrobno spoznala, tako da nekako sem dobila uvid v to, kaj pomeni biti kustos. Prej moram priznati, da v Ljubljani si nisem čist predstavljala, kaj to natančno pomeni. Vedela sem približno, ampak prav v praksi pa ne. No, kasneje sem pa potem dobila še eno službo v, mislim, prakso v podjetju, ki se je ukvarjalo z dražbami. Se imenuje pač neko spletno stran, imajo auction.fr. In kasneje pa potem še prakso v njihovi dražbeni hiši Arcorial, ki je v bistvu njihova največja francoska dražbena hiša. No. Tam je bilo pa sploh zanimivo, ker vedno me je privlačil trg umetnin. Nekak je bil to nek tak balonček, ki sem rekla, uf, to je pa super, to je pa res neka taka fascinantna stvar in sem se želela tam preizkusiti. Pa sem potem v bistvu ugotovila, ker sem dejansko tam delala nekaj časa, da pravzaprav to ni čisto zame, no? Da ni tako vse lepo, kot se zdi in da mi je mogoče ta muzejski del veliko bolj všeč. So mi pa vse te prakse dale zelo veliko enih teh izkušenj, ki mi jih pač mogoče samo študij ni dal, študij mi je dal neko tako teoretsko podlago. Dejansko prakso sem pa potem dobila s tem delom, no. Da sem dejansko tudi ugotovila, kaj si želim sploh početi naprej. Te dražbene hiše so se ukvarjale s prodajo starejših del ali tudi sodobne umetnosti? Tudi contemporary. Vse skupaj, vse, all over the place. Vse, design, vse, ni da ni. Ja, ene, mislim, da je ene 22, 23 delkov bilo takrat, tako da ni da ni tudi azijska umetnost. Super je bilo, ker sem tam ima človek res priložnost, da odblizu vidi umetnine, ne, ponavadi, ko obiščemo kakšne razstave, pa tako imamo res to neko spoštljivo distanco do vseh objektov, ki so predstavljeni na razstavah, si v bistvu se jim ne upaš približati, ne upaš se jih dotakant, tam pa je v bistvu vse na tem, da pač manipuliraš z deli, ki jih imaš konstantno, da to postane neka rutina in to mi je bil v bistvu nek tak najbolj zanimiv del te prakse, no. Ja, drugač pa vse dražbe so ves čas, no, tam, tako da gre za res ful velik biznis. No. Tvoje delo v Franciji je bilo tako, to zdaj pol si ti tam francosko tekoče profesionalno delovala v tem okolju. Mislim, ja. Sej sem že pregovorila francosko, tam sem se pa potem dejansko še bolj nekak v praksi izpopolnila, kako ne rečem. Samo moram reči, da zdaj, ko vsakodnevno več ne govorim francosko, začenjam malo zgubljati. In ravno zdaj navezujem stike z raznimi francoskimi muzeji in kustosi, ki imajo podobne zbirke kot jaz, tukaj v Ljubljani. In vidim, da bom morala na tem mečkem bolj narediti spet, da dobim nazaj to francoščino. Spet se malo spomnim. Ja. Jaz bi se tle mogoče malo nazaj vrnil. Ti si prej rekla, da si v Franciji spoznala, kaj pomeni biti kustos in kaj pravzaprav to je. Potem si se pa vrnila nazaj domov in zdaj delaš v Sloveniji. Zdaj, a si opazila kakšno razliko v načinu dela, je kaj drugač, ali se ti zdi, da se v Sloveniji v bistvu delamo v istem načinu, kot recimo v Franciji? Delamo v zelo podobnem načinu, sicer pa, mislim, načeloma delamo podobno. Naloge kustosa so pač jasne, da skrbi za zbirko, da predstavlja zbirko javnosti, da je pač odgovoren in za interpretacijo tega, valorizacijo svoje zbirke. Je pa odvisno, kakšna je tvoja pozicija znotraj muzeja. Zdaj, oranžerija je nek manjši muzej pravzaprav. Mislim, da so imeli tam okrog 300-400 del takrat, ki so bili del neke stalne postavitve in načeloma ni bilo načrtovano, da se zbirka zelo širi ali kakorkoli gre za neko stalno stvar in potem je bilo delo predvsem na občasnih razstavah.
Tako da delo za to stalno zbirko je bilo pravzaprav že upravljeno in kustos ni imel nekih posebnih nalog s tem, pač dela so bila razstavljena na stalne razstavi in to je to. In pol tist kustos, ki je prišel na vrsto, če tako rečem, tisto leto, da naredi neko začasno razstavo, se je takrat bolj ukvarjal z nekim materialom, ki pa ni del njegove primarne zbirke. No. To je mogoče nekoliko drugače, kot kar zdaj jaz delam, ko imam neko zbirko, s katero operiram, kjer poskušam vsakeč pač iz zbirke potegniti en del tega materiala in ga predstaviti javnosti. In v bistvu v veliki meri ta material sploh še ni obdelan. Je pa to odvisno od posameznega muzeja. No. Tudi v Franciji je drugače. Seveda je financiranje tam veliko večje kot tukaj. No. Se vidi, da je veliko več sredstev na voljo, tudi veliko več obiska, ki prinese, kaj je povezan tudi potem s temi sredstvi. Seveda je razlika, ampak v nekem primarnem tem bi pa rekla, da kustos, ki ima neko svojo zbirko, dela zelo podobno kot tukaj. Glede na to, da delaš v muzeju za novejšo in sodobno zgodovino, koliko je zdaj te akvizicije pravzaprav novih del? Likovnih del. Ja, nasplošno. Mislim, z tvojega področja. No, z mojega področja bolj malo. Jaz si želim, da bi tega bilo mečkan več, pač na tem moram tudi sama več narediti. Ampak gre za to, da je treba za to specifično zbirko postaviti zelo neko jasno strategijo. In dokler te strategije nimam, ne želim kar tako naslepo pridobivati neka dela. Namreč zbirka je bila v bistvu že nekako, osnove zbirke izhajajo iz druge svetovne vojne. Znanstveni inštitut, ki je bil ustanovljen leta 1944, je že za takrat začel zbirati različno gradivo. In dokumentarno gradivo, materialno gradivo in umetniška dela, pač vse možno. Vse živo, ne? Vse živo, ker pač ideja je bila, da se potem po vojni ustanovi nek muzej. In dejansko se je in v bistvu nekaj umetniških del imamo mi že iz tega znanstvenega inštituta. Kasneje pa seveda muzej pospešeno zbira vsa dela, ki so nastala med drugo svetovno vojno, z eno bi tematiko, tudi ki niso nastala nujno med časom, med 41 do 45, tudi kasneje. S časoma se je zbiralna politika razširila, tako da je v zbirki tudi velik del socrealizma, pa potem tudi kasnejših obdobij. Hkrati pa so v zbirko prišla kar v velikem številu tudi dela, ki so nastala pred vojno. Se pravi, med obema vojnoma, nova stvarnost, to imamo kar dobro zastopano in tudi recimo imamo Tratnikove risbe, pravi iz časa prve svetovne vojne. Tako da gre res za nek konglomerat, no, kar se zbirke tiče, tematsko, časovno. Zdaj po osamosvojitvi pa nekako je to zamrlo, pridobivanje novih del, seveda so sem in tja še vedno prihajala, vendar v večini so bila ta dela vezana ali tematsko ali pa časovno nastanek je bil vezan še vedno na obdobje, o katerih sem prej govorila. Nekak neka sodobna dela se niso tako redno pridobivala. In zdaj je namen, da nekako postavim strategijo te zbirke, glede na to, da smo tudi muzej novejše in sodobne zgodovine, v kolikšni meri bom pridobivala tudi neka sodobna dela, a bo je to še vedno vezana dela na neke zgodovinske dogodke, mogoče tudi zadnjih 30 let, neke družbene spremembe, tako kot prej, ali se bomo vrgli mogoče v kakšno drugo smer. Vsekakor pa ne želim, da pride do podvajanja, recimo s kakšno drugo slovensko institucijo. Zelo hiter namreč, kle pridemo do tega, da se zbirke prekrivajo, ne? Da imamo ene par del v moderni, ene par del imamo celo v Narodni galeriji, ene par del ima, ne vem, kakšna druga galerija ali pa muzej in je potem na koncu zbirka zelo razpršena oziroma neko obdobje. Ne vem, če se lahko čisto vsi z vsem ukvarjamo, no? To želim povedati. Ja, ta sodoben del je zdaj kle malo problematičen, ne? Mislim, v smislu, ja. Da zdaj pa lahko, mislim, se stvari res začnejo prekrivati, ne? Ampak muzej se je prej imenoval muzej novejše zgodovine. Ne, ja, zdaj pa, kdaj je ta sodoben prišel zraven? To je zelo sodobna. To je pred kratkim zgodovina. Je prišlo to zraven. To je ne? Prišlo v bistvu lansko leto 2023. Ja, ker jaz vem, ko sem nekaj pisala, no, in pol kar naenkrat grem pogledati in tako, a ja, jaz moram zdaj popraviti yeah. Povsod, kjer navajam muzej, yeah. Še in sodobne, ne. Ja. V bistvu je muzej večkrat zamenjal ime in tudi svoje poslanstvo. Najprej bil muzej narodne osvoboditve,
se pravi takoj po vojni. Potem je bil muzej ljudske revolucije, pa kasneje muzej ljudske revolucije Slovenije in šele kasneje muzej novejše zgodovine, pol je postal muzej novejše zgodovine Slovenije, zdaj pa muzej novejše in sodobne zgodovine Slovenije. Tako da vse je logično, to je neka organska stvar, vezana na neko trenutno, tudi nedavno zgodovino in konstantno preuprašuje v bistvu svojo pozicijo v prostoru. Tudi vmes se je pač prišlo do spremembe tega koncepta same institucije, zato ker so se začeli zavedati, da ne morejo raziskovati recimo samo, ne vem, vojnih let in prvih 10 povojnih let, ne, če želiš dejansko razumeti vse to dogajanje, je treba tudi kaj širše pogledati, ne, in raziskovati osnove ljudske revolucije, ki so se pač zgodile že pred vojno, tako da je normalno, da neka taka institucija, ki se ukvarja načeloma sodobnostjo, ves čas preuprašuje svoje področje delovanja. No. Ja, pa tako gre po moje res za neko obsežno zbirko, ne, zdaj si vse tisto, kar si prej naštela, ne, na neki točki deluje, kada so pač od druge svetovne vojne pa do osamosvojitve so pač sam ves zgodovinski šit vrgal v ta muzej noter in bili tako, bomo enkrat to, ja, ja. Bomo enkrat to posortirali pa popisali pa zrihtali, ne, in potem, ne vem, zihar so neki predmeti, ki so imeli prednost pri tej kategorizaciji in potem neke grafike, ki so pač tomu nekih mapah mogoče nametane, ko še zdaj si ti imaš ti na to duju nekje, o, to tega se moram lotati, ali kako, ker tega si predstavljam, da je res ogromno, če je to zdaj muzej Slovenije. To je pač iz cele Slovenije in širše verjetno v nekih depojih zloženo. Ja, zdaj jaz imam čisto sam likovno zbirko, drugač v muzeju je ogromen različnih zbirk, ne, verjetno me ti zdaj sprašuješ za likovno. Tudi, ja, tako, mislim, se predvidevam, da mogoče tudi ne moreš ful veliko povedati, da je o zbirki kovancov, recimo, ne vem, ali pa orožja, ja. Ne, tega je tudi po moje ogromno, ne. Ja, ogromno je, drugač, to ni sam specifika našega muzeja, ponavadi je tudi v muzeju, ne, da imaš ti neko zbirko, kjer je ogromno nekih, nekega gradiva, ki mogoče ni tisto najboljše v narekovajih, ampak tisto, ki je mogoče najbolj izstopajoče. In zraven je mogoče ta balast, ki ga ti opisuješ, ampak samo v določenem kontekstu. Pol kdaj ugotoviš, da ti ta balast zelo hitro pride prav, ker raziskuješ mogoče neko čist XY temo in ugotoviš, da ti ta balast v bistvu dva ful pomembne informacije v nekem ali obdobju ali dogodku, ki je gor naslikano, podobljen kakorkoli v nekem detajlu, ki ti zna razjasniti čist neka druga vprašanja. Tako da ja, sprva so se v zbirko itak stekala vsa dela, ampak zelo hitro so pa naredili tukaj neko selekcijo in so imeli tudi komisijo za odkup likovnih del, ki je bila sestavljena v bistvu zelo iz takih vidnih predstavnikov in umetnostne zgodovine in umetnostnega sveta pri nas, ki so dejansko pač pretehtali, a grejo dela v zbirko ali ne. V bistvu sistematično so odkupovali, vendar z nekim premislekom. Tako da najdemo v zbirki tudi tako izjemna dela, tudi z nekega oblikovnega stališča, umetnostno-zgodovinskega kot pomena, kot pač več tudi tistih, ki so se tam znašla ali zaradi okoliščin samega nastanka, recimo v taboriščih, kar je že to v bistvu izjemno, a ne, da imamo nek tak fizični ohranjen dokaz tega, kaj se je tam dogajalo, nek posnetek z dokumentarno vrednostjo in pač neko pričevalno vrednostno recimo tega dogajanja. Ne. Tako da seveda kvaliteta niha, ampak ne gre za to, da bi potem bila vsa dela posplošena le na obdobje, iz katerega izhajajo in potem pač so tam zaradi tega, ker so nastala obdobje, s katerim se ukvarjamo, ampak gre lahko tudi za zelo izjemna dela. Imamo recimo predlogo Pregljevega mozaika v Beogradu, osnutek za Sutjesko, pa imamo Kobetov tarok, ki je bil lani upisan na UNESCO-vo nacionalno listo, recimo gre za take bisere, no, tudi v zbirki. Kje pa ima muzej depo ali ima več depojev? V Ljubljani, pa v Pivki, kjer so prostori državnih depojev, tako da likovno zbirko imamo tudi razporejeno med te dve lokaciji. A pa pol tvoj nek povprečen delovnik vsebuje premikanje po teh depojih? Greš pogosto tja ali si bolj v pisarni pa pregleduješ depo prek nekih... Čisto odvisno, prek baze podatkov, ja, mogoče. Ja, prek baze. Čisto odvisno, s čim se ukvarjam, ker
Ko si kustos, je v bistvu tvoje delo zelo razgibano. Zdaj, ko moraš raziskovati recimo gradivo, ko pripravljaš nek projekt, veliko delaš z gradivom, seveda opazuješ, delaš dokumenti z, pač z literaturo, zraven pa tudi z gradivom. Ne? Kadar potem, ko imamo neko razstavo, kot sem jo recimo imela lani in ko je bila razstava zaključena in ko sem se ukvarjala predvsem s prezentacijo tega dela, ki je bilo narejeno, sem recimo manjkrat zahajala v depo, ker nisem toliko nekih drugih raziskav imela. Ampak je zelo odvisno, no. Včasih sem zelo pogosto, včasih pa niti ne. Konstantno moram pa sicer skrbeti, da so dela v dobrih pogojih shranjena, ne? Oziroma v najboljš, kakor je le mogoče v danih razmerah. To pa sigurno. Ja, pa to si sam ti. Sam ti imaš čez likovno zbirko muzeja in ti si ta edina oseba. Za likovno zbirko, ja. Za likovno zbirko sem edina, seveda, če urejam ali pa kakorkoli imam pomoč kolegov, imam pomoč tudi kolega Marka Ličine, ki je vodja depoja recimo, ki mi zelo dobro svetuje in tako. Ampak ja, drugače sem edina kustosinja za likovno zbirko pri nas. Gre pa za zelo številčno zbirko, no. Gre skoraj 17.000 del je v zbirki, tako da je kar obsežen material in jaz se zelo zavedam, da ga sama ne bom mogla raziskovati pač v celoti nikakor, a ne. Pač posamezne dele, kaj šele, da bi naredili celoten pregled tega, kar je notri. Sej vemo, kaj je popisano je, ampak to je treba zdaj nekako vrednotati. In si zelo zdaj prizadevam oziroma iščem načine, kako mečkam to, v to vključiti več ljudi ali zunanjih sodelavcev ali se povezati, ne vem, s kakšnimi drugimi institucijami, mogoče s kakšnim študijskim programom. To je bilo moje vprašanje, s katerimi institucijami recimo sodelujete na tem nivoju, mogoče s kakšno univerzo? Zdaj, jaz sem tukaj od leta 2020. Najprej, moj prvi namen je bil, da se z institucijami, mogoče da najprej rečem, ja, z Alujem sodelujemo. Nekak ta razstava, ki smo zdaj delali, je bila povod, da smo vzpostavili neke nove, spet nove povezave, nove stare povezave z institucijami, recimo zalujem oddelkom za restauratorstvo, ker imamo v bistvu velik del, ki so potrebna nekih konzervatorsko-restauratorskih posegov in smo se bolj tako zmenili, da oni v bistvu nekatera dela vključujejo v svoj študijski program, jih na ta način grejo čez nek konzervatorsko-restauratorski poseg. Mi pa tudi dobimo neko povratno informacijo z njihove strani, a ne, v kakšnem stanju so dela, kako bolj za njih skrbeti mogoče in tako. Drugač, moja želja je, da se mogoče bolj intenzivno povežem tudi z oddelkom za umetnostno zgodovino. Lani je bila pri nas tudi doktor Beti Žarovc recimo s svojimi študenti, pa bi si želela čim več takih obiskov, da v bistvu se tudi med študenti zbudi zanimanje za ta dela. Namreč zelo velik, opažam, da zelo velik ljudi ne ve, no, kaj sploh imamo v muzeju in se mi zdi škoda. Tudi velik ljudi stroke, ne samo študentov, ampak tudi pač starejših ljudi in vidim, kako je fascinantno, da se neko znanje o tem ali pa vedenje o tem, kaj se tukaj nahaja v instituciji, zelo hiter razgubi ali pa kar zgine nekam v zrak. Namreč ta zbirka je bila v času tam od 50-ih let naprej, se pravi od začetka muzeja, pa tam do konca 90-ih let zelo, zelo pogosto razstavljena. Zelo pogosto so bile likovne razstave. Ful je bilo enih povezav tudi z drugimi muzeji, tudi z muzeji držav nekdanje Jugoslavije, potem razstave partizanske grafike so ful potovale, recimo tudi po Evropi in tako. Zdaj jih pišem en članek na to temo, tako da sem bila res fascinirala nad številom tega, teh razstav. In v bistvu od leta 2000 naprej je bilo pa tega manj. Ne, da jih ni bilo nič, ampak pač manj jih je bilo, tudi ni bilo več umetnostnega zgodovinarja v muzeju in seveda so prišla na vrsto tudi kakšne druge teme, kakšne druge zbirke, a ne, so bile bolj intenzivno predstavljene. Ampak hočem reči, da v bistvu v teh 20-ih letih očitno je prišlo tudi do menjave generacij, a ne, med stroko, so ljudje kar pozabili, da ima ta muzej neko tako močno likovno zbirko. In moja želja je, da jih s postavitvijo teh povezav, pa recimo z restauratorskim centrom smo se lani in predlani res intenzivno povezali, da se spet nekako ozavesti ljudi, no, tudi to pomenu tega gradiva, kaj je tukaj, kar je res ful pomembno. Vse mogoče se pa tle dotaknemo zdaj še te zadnje nastave, Kruha in igar, od Tonanta Kralja, ki mislim, da je bila
prav iz tega vidika ozaveščanja tudi zelo pomembna, ker je bila sorazmeroma odmevna, tudi z vidika postavljanja zadeva v nov koncept, oziroma za osvežiti zadevo. Se mi zdi, da je res doprinesla nekaj posebnega iz tega vidika, gledanje na nekega avtorja z drugega vidika, z drugimi očmi. Mogoče bi se te spustil in v koliko časa je sploh zadeva trajala, ker sklepam, da to ni stvar enega leta, ampak večjih let, kako da se je to sploh zgodilo, a je bilo samo na ključe, a je bilo namerno, a je bilo pač, rekla si, da imate ogromno zbirko, ko je pač od tega, da ste se odločili, to ne tako ali vam povleč, pač malo več pove o temu nasplošno iz vseh teh vidikov, pa te bom mogoče še vmes malo. Ja, kot rečeno, sem 22 začela delati v muzeju in sem se takrat v bistvu spoznala tudi s to zbirko in seveda pred mano je zdaj lekar naenkrat ful velika naloga, da je treba zbirko malo živiti, ponovno jo predstaviti in tako. No pressure. Ja, no pressure, ne. In je ful težko izbrati, kje boš začel, česa se sploh lotati, še gradiva v bistvu ne poznaš dober in sploh ne veš, kaj imaš, pač približanja, ampak zdaj pa ravno ne. Tako da sem začela po posameznih delih se malo spuščati v ene avtorje, ki so mogoče meni bolj blizu. Šubic mi je recimo blizu, pa sem mečkam bolj njega gledala, pa tako pa sem malo hotla z njim začeti. Potem pa, v bistvu čist slučajno, so me upozorili na to v muzeju kolegi, da imamo to sliko od kralja, Streljanje talcev, ki je poslikana tudi s hrbtne strani in da ne vemo, kaj ne je zdaj s to sliko oziroma moj kolega Marko Ličina, ki je tudi z mano pripravil to razstavo Kruha in iger, je takrat ravno prenavljal del stalne razstave za obdobje druge svetovne vojne in je hotel to sliko krdati na razstavo, ker že kaj je bila ta hrbtna stran tako sam delno vidna, ker je bila namreč malo premazana, se je v njemu zdelo to tako zanimivo in posamezni deli so bili vsem vidni tudi kljub temu premazu, da on hotel dati to na razstavo. Ne. Aha, on je hotel dati to, ta hrbtna stran ja, na razstavo. Ja, hrbtna strana, ne. In v bistvu se je tako začel, s tem se je začela debata. Pa si ti bila tako, daj prosim, ne, dajmo to zrihtati. Ja, sicer ne, zdaj tako, pač on je ful kooperativen in se valjda je tudi, on se je tudi seveda strinjal s tema, ne, ni bilo zdaj tako, da, ved. Ampak sva v bistvu rekla, da se tega mogoče mečkam bolj lotati. Namreč v tej sliki je do takrat pisal sam doktor Pelikan, ki jo je enkrat videl par nas v muzeju, ampak zares pa ni bila nikjer, ni bila umeščena v avtorju opis, nač nismo vedeli o tej sliki, nismo vedeli kvazno narediti, ne moramo kar od strand premaza na lastno pest, ne, to se pač ne dela, je treba mečkam premisliti te stvari. Tako da sem to zagrabila kot zato, dajmo pa s tem začeti, mislim, nekje je treba začeti, zakaj pa ne to ne kralj. Plus ta povezava s kolegom Markom je bila zame super, ker on je zgodovinar. On se v bistvu tudi spozna na obdobje druge svetovne vojne. Moja zbirka se zelo veže na obdobje druge svetovne vojne in ta konstantna navezava z njim mi je dala v bistvu ogromno. Jaz tudi nekega zgodovinskega znanja v tem obdobju, ki ga prej v bistvu nisem imela. Ja, iz literature seveda, ja, ampak je čist nekaj drugega, kaj ti delaš človekom, ki ima sam zbirke, uniform, orožja iz tega obdobja in ko so mu jasni čist neke druge dimenzije kot tebi. Tako da se je potem to organsko začel, pa smo v bistvu organizirali strokovno komisijo v muzeju in malo pretehtali, kaj zdaj od stran premas ali ne in na koncu je šla slika potem v restauratorski center, kjer se je potem sprožil celoten ta proces in so naredili vse preiskave in tako. Si imela kakšen okvir časovni, ko ste dali v ne, restauratorski? Zaradi tega, ker na začetku ni bila planirana tako velika razstava. Na začetku je bilo samo ono, kaj demo raziskati, potem pa naredila eno manjšo razstavo, pa sem pač predstavila, kaj je spodaj. Potem se je pa v bistvu 2022 pojavila slučajno priložnost, da so spodnji prostori prosti za neko večjo postavitev in svojo kar zato zagrabila. Pa nekako sva tekom raziskave ugotovila, da slike ne morava kar samostojno predstaviti, ne? Da jo je smiselno predstaviti v družbi ostalih njegovih kraljevih del iz obdobja druge svetovne vojne, da se tudi lažje potem razume sam kontekst te nastanka te slike in sploh tudi pozicijo tega slikarja, na kakšen način je on sploh med vojno deloval.
kako se je odzival na vse stvari, kako se je v bistvu simultano v nekem realnem času zabeležil vse to, kar se okoli njega dogaja. In sva si želela to malo širše predstaviti, tudi z nekega tega didaktičnega, z didaktičnim pristopom, da kako v bistvu razumemo sploh umetnine, kako jih beremo, ker Kralj je z tega vidika zelo hvaležen, je zelo ilustrativen, zelo lahko približaš enemu obiskovalcu način pripovedi v sliki, kako gradiš neko simboliko, kako gradiš zgodbo, ne, znotraj ene umetnine. Tako da tudi to je bil nekak namen in mislim, da je bilo to fajn, ker zdaj tudi, ko je prišla neka mlajša generacija na razstavo, šolske skupine, ki načeloma pridejo k nam velikrat na stalno razstavo, pa se učijo, ne vem, v drugi svetovni vojni, kakorkoli, so imeli kle zraven na tej razstavi neko vizualno podlago vseh tih podatkov, ki se jih drugačno učijo, vseh tih dogodkov, katerih slišijo toliko veliko v šoli in se jim je zdelo to ful fascinantno in v resnici se jim je ta tematika približala. Tako da to je bilo zame zelo, zelo tako, kako ne rečem, rewarding, ne vem, kjera besedo bi drugače uporabila, videti, da ne sam pri starejši publiki, ampak tudi pri mlajši publiki, ki smo jih uspeli nekako, ja, doseči s tem pristopom. Vse odziv je bil kar pozitiven, ne, se mi zdi. Pa tudi razstava je logično bila kar dolg časa na ogled, pa se mi zdi tudi glede vključevanja vodstev in tako, da je stvar res dober izpadla. No. Šlo je tudi za veliki sposoj, ne, torej ja. Tonetovih del iz drugih muzejev, ki pač hranijo te slike, v glavnem slike, ne. To pol tudi ne terja neko komunikacijo, da oni to posodijo, ne, ampak predvidevam, da znotraj slovenskega prostora to ni zdaj tako, da ne bi hotel posoditi ali pa ne, take ne. Zadeve, ne, gre v bistvu ne. Za neko sodelovanje, tako prijateljsko. Ja, tukaj vsekakor res taka kolegialnost vlada, vsaj zdaj po moji izkušnji s to razstavo. Naš muzej hrani veliko del Toneta Kralja, teh tabelarnih slik, ki so nastale med drugo svetovno vojno, ampak seveda ne vseh. Njegova dela so razpršena po celi Sloveniji in za to razstavo so posodili dela Umetnostna galerija Maribor, Galerija Božidar Jakac, Notranjski muzej Postojna, Pokrajinski muzej Koper, Tolminski muzej, pa tudi Pedagoška fakulteta. In čisto vsi so se odzvali zelo pozitivno, tudi pomagali z raznimi podatki, kako so dele prišla v zbirko, kakšno ozadja in tako, da nam je bilo lažje. Tako da tukaj se mi zdi zelo fajn, no, da se vsi zavedamo, da pač, ko nekdo raziskuje neko področje, da vsi veliko od tega imamo potem na koncu, če sodelujemo zraven pri tem, ne? Pa če znanje bogati znanje, ne? V tem smislu, tako da kle so bili res vsi pripravljeni pomagati. Ja. A pol si ti tudi šla zraven, pa si malo gledala, kako se to konzervatorstvo in restauratorstvo odvija? Ti je bilo zanimivo, je bilo Zelo. To nekaj, kar si prvič tako videla v živo ali si se s tem že srečala prej v Franciji ali pa tako? V tej meri ne, nikakor. Mi dva z Markom sva bila zelo pogosto na restauratorskem centru in sva se v bistvu tudi zelo povezala s kolegicama Zojo Bajde pa Petro Bešlegič, ki sta naredili v bistvu Levji delež na tem. In za naju je bilo to zelo poučno, no. Namreč velikrat ne razmišljaš o vseh tih procesih, ki so zadej, pač okej, restauratorji očistijo odmetnino in to je to. Ne, v bistvu jo raziskujejo centimeter po centimetru in te lahko velikrat upozorijo tudi na kakšne detajle, ki ti v bistvu na njih nisi drugač pozoren, ker opazuješ dela sam po nekih reprodukcijah, v katalogih, preprosto nisi pozoren ne na način nanosa mogoče, kako je delo sestavljeno, kakšne mehne vsebinske detajle, kakšne preslikave mogoče, tudi to pač nimaš podatkov o tem. Tako da ja, jaz sem se prvič s tem srečala v tem, nekaj smo tam v dražbeni hiši, so bili vedno restauratori zraven, ko so retuše smo gledali, pa take zadeve, a ne? Ampak ne pa nekega takega procesa. To si mi takrat razlagala, da ne vem, na podlagi klamfic, kako vejo, ja. Katera platna so z istimi klamfami bile napeta na podokvir in da na podlagi tega potem sklepamo, kje so bila združena, mislim, v smislu, kjera je mogoče istočasno napev, pa potem dol pa gor, pa ena majo menšana, pa potem, ko so se te slike skrivale med vojno, pa tako, kako lahko iz teh nekih fizičnih podatkov, ki so valjda tep neznani, nekdo pa tam hrani neke klamfice že 20 let, pa jih zbira, pa ima pol neko to čist
Vse to ali pa recimo način tkanja platna. Me je kolegica upozorila, da je pač tkanje na tej naši sliki zelo sorodno eni drugi sliki, Krstu Jordanu, s katero je jaz stilno te upodobitve Panamet Tircinses nikakor ne bi povezala, ne? Ampak očitno je nastala iz iste bale platna, ne? Gre za isto platno. Tako da neki te podatki, ki sicer potem se seveda vprašaš, nekateri imajo večjo težo, nekateri manjšo, a so sploh pomembni ali niso pomembni, ampak ja, dajo nek doprinos, velikrat pa spremenijo mogoče celo dikcijo ali pa samo, ne vem, poznavanje celotne te tematike, ne. Pol gre tudi za odločitev, ne, kaj zdaj vključiti na razstavo v, ne vem, v nek tekst ali pa potem podrobneje, kasneje v katalog, ne, ker zdaj čist vsega tega pa ti ne moreš predstaviti na razstavi, ne, ker je enostavno preveč stvari, tudi če bi samo ta nova slika bila razstavljena, ne, ker je toliko enih malenkosti, ki moraš pa zdaj ti tudi kot nekdo, ki pripravlja razstavo, oceniti, ali je to zanimivo za obiskovalca, ali bo too much. Meni je bilo zelo všeč na tej razstavi to, da je bila glih prav obsežna. Ker se mi zdi, da pogosto, ne vem, ko so kakšne večje te likovne razstave, likovne zgodovinske, da so velikrat preobsežne, stvari se ne ponavljajo. Ne? Nekoga, ki pripravi razstavo, pa ki to raziskuje že 3 leta, se mu zdi vse ful pomembno in ful amazing in različno. Za nekoga pa, ki ne pozna, pa pride, so mu pa pol mogoče 3 grafike iste, pa mu je čisto vse, ne, pa pa da o vsaki bere nek opis pa neko ozadje, ker je obisk takih razstav lahko zelo naporen v resnici. Ne. Pri tej razstavi se mi je pa zdel, da je bila glih prav obsežna in glih dovolj didaktična v resnici, da je tudi s tistimi zemljevidi pa z fotografijami, ne, tist, ko si prej omenjala, nekih uniform, čelad, nekih signacij, orožja in tako naprej, da te glih lepo, ne, po tistih 3 sobah pripelje v to glavno sobo, kjer je potem bila razstavljena ta čist nova slika. Tudi prostorsko se mi zdi, da je bila super in da je bilo res glih prav. Se mi pa zdi res, da potem ti imaš pa v ozadju, pa v nekem zveščiču, imaš pa ti tam še 500 drugih informacij, ki so si pol tako, ok, mogoče, če me kdo to vpraša na vodstvu, bom lahko o tem povedala, ne. Ampak ja, tega je verjetno res ogromen, ne. Tukaj vedno je tako, načelo je pravilo manje več, a ne, kako se to želi vsak predmet, tako, ki si rekla, zanj, on ima celo zgodbo za vsakim predmetom in se mu zdi to ključno pri tej zgodbi, da se to pove. Ampak ja, kle, tukaj pri tej razstavi sva se res držala, imela sva ful jasne cilje, kaj želiva doseča. Ne. Da postava sliko nekako v opus, v kraljev opus, se pravi, da so zraven tudi druga dela, da je postavimo v prostor in čas, se pravi, da je ta zgodovinski kontekst zraven in da je tudi razstava namenjena našim obiskovalcem. Se pravi, da izhajamo iz hodišča, da ne pride nekdo na razstavo, ker želi nek znanstven tekst tam na steni imeti, ne? Ampak pride zato, da se pač nekako informativno spozna s to tematiko, da če želi še več, si potem kupi tudi katalog in tam ima tudi ful več podatkov noter. Ampak jaz sem pristašica tega, da, ker sem tudi sama velikrat utrujena, ko grem na razstave, da ne preobložiš teh tekstov, da poveš čim krajše, čim bolj jasno in potem, kot si rekla, vedno izhodišče, da nekdo vpraša, pa poveš še ful več, a ne. Ampak zgubiš obiskovalca, potem v prvi sobi ga nimaš več naprej in je treba ful premisliti. Včasih je sicer to težko, ker ti imaš cel tekst napisan in pol ga moraš črtati in ti je tist, uf, joj, a res, pa tok je dober, a ne. Ampak se moraš tudi zavedati, jaz sem umetnostna zgodovinarka, niso vsi umetnostni zgodovinarji, ne, tako, ker niso vsi zgodovinarji ali pa etnologi in je treba to upoštevati, tvojo strukturo obiskovalcev, ki pridajo k tep na razstavo. Ne. In moraš biti zelo jasno v glavi, kaj je tvoj cilj. Če cilj pa če izključno stroka, pol je nekaj drugega. Ne. Če pa je cilj neka splošna publika, ki te obiskuje, pa šolske skupine, je pa to čist drugače. Pa tudi moramo priznati, da zdaj imamo velikrat odziv, da bolj preprost, kaj tekst je tudi za stroko lažje, za neko tak prvi vpogled v tematiko, če se oni sami s tem ne ukvarjajo. Recimo, prav kolegica mi je zanič rekla, da kaj je šla na, recimo, v Kasel, da si je vzela tisto knjižico lahkega branja, ne, ker smo tudi mi sicer zdaj za kruha niger naredili, ampak ono za hiter uvid v to,
kaj se dogaja. Zdaj ni imela časa brati vseh tekstov, pa vseh delih ali kakorkoli, vseh dizertacij, ampak ono, čak, dej, kaj se dogaja, zdaj sem umetnostna zgodovinarka, ampak čist, da lažje vstopaš v neko tematiko, je včasih boljš, da je bolj preprosto, pa se potem majčkem bolj elaborira, seveda temelji na nekih znanstvenih, pač strokovnih zadevah. Ja, ker pač ne moreš vsega vedeti, ne? Sej tudi, ja, ne, če moš. Si umetnostni zgodovinar, ne, ne, ja, moreš tudi, pa pozabiš stvari tudi, ne? Tako je. Treba, ja, se je spomeniti, aha, to je bilo tam, ta, pa zraven pri tone, to je tudi pomembno, ne? Neka geografija igra vlogo, tako, ne? Tako je. Take stvari. Tako. Politika svetovna, glede na to, da gre za čas vojne. Pri tej razstavi se je meni zdel, da je tudi bilo ful dober, cela ta zgodba, da ti sicer izhajaš pri nekem vodstvu ali pa na začetku v prvi sobi, izhajaš iz Tonetovega življenja, kaj je on bil, kaj je on delal, kaj se mu je dogajal. Končni, potem ne, tis končni revil na koncu je pa, glejte, mi smo odkrili novo sliko. Ne. To se mi zdi, da je v resnici tako bila taka fajn premisa, tudi tako, ki je pritegnila, ne. Ja, bila je malo dramaturško narejeno. Ja, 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 ne, nikoli, nikoli še videna Tonetova slika, ne, in pol je valjda folk bil tako, kaj, tudi če ne vem, kdo je Tone, to me zdaj zanima, nekaj, kar še nikoli ni noben videl, ne. Ja, sicer skle zmer podarjam, pač zdaj je bila predstavljena prvič javnosti na ta način, ne, ker da je odkrita, mi je malo tako triki, ker je slika vsem bila v našem muzeju že od leta 52 sigurno, a ne. Pozabljena. Ja, tako bom rekla, bolj pozabljena, no, ker vse so jo premikali, slika je potovala na razne občasne razstave večkrat, se pravi, če slika potuje, sigurno vidiš tudi njen hrbni del, ne. Drugo bi bilo, da bi recimo visela 50 let na neki stalni razstavi, pa res ne bi nihče opazil. Tako da zdaj smo se lotili tega raziskovanja, bila prvič tako predstavljena, ne. Malo je predstavil že v bistvu dr. Pelikan v tisti svoji publikaciji, zdaj smo pa pač še fizično prvič tako, ja, predstavljeni. Na mene je bilo ful fascinantno, ker sem pol za potrebe tistega članka na koridorju, no, gledala ta nek star katalog, ki ga imam, ki je iz moderne. Aha, ja, ne? Ja, ja. No, in ne, in tam notra so predstavljene vse glavne Tonetove slike. Te pa ni noter, ne, obviously. Ta je v popisu delje noter, ja, kot, no, streljanje talcev. In je, ja, ampak ne, ja, nič tega kruha in igr, nobene reprodukcije tega, ne, ne, ja, ne, veš, ne, in je, ne, tako, ne, dejansko imaš občutek, glej, ko je ta katalog izšel, te slike ni bilo v narekovaj, ne, in je tako, ja, ja. Je čist, sej po moje tudi malo umetnostno zgodovinska fora, ne, da jaz sem, mene je kar srž spreletel, ko sem bila tako, lej, kleje ni bilo, zdaj jo pa imamo, pa je nastala takrat v preteklost, yeah, až ta, kako, yeah, je lahko neko vedenje naknadno zdaj, ki bo šlo v tako on record. Tako fascinantno je, ne, ker imamo zdaj tist katalog, pa pol ta zdaj vaš nov katalog in imaš noter pač novo odkritje v resnici. Ja, sej, to je bila v bistvu zelo težka naloga, ker lih to je bilo, kako umestiti to vso že raziskovalno delo, ki je bilo s kraljem upravljeno, a ne, ker vseeno on je imel retrospektivo v moderni 98. Doktor Krancijo je pripravil in pa vse te raziskave, ki jih je v zadnjih letih Pelikan pripravil, a ne, to je, mislim, kam zdaj to slikal takant noter. In za najo je bilo zelo, zelo, zelo tak velik izziv, kako v bistvu zelo spoštljivo pristopati do vsega tega vedenja, a ne, da ne bo zdaj preveč invazivno, nova slika in to je to, a ne. Ja, nočeš diskreditirati tako unga, je, ne, nočeš narediti narobe glede Toneta, tako. Tako, in tudi ne veš čist točno, kaj je zdaj s to sliko, vsem, on je živel do 75. leta, a ne. Če bi tudi on želel malo več govoriti o tej sliki ali nas upozoriti na to, bi tudi on lahko to storil že prej, ne, recimo tudi sam umetnik, pa očitno ni. Nek razlog, ne, je nek razlog, vse je bilo zadaj. Zdaj vem, da dr. Pelikan pravi, da je mogoče to neko tako sporočilo v steklenici, kaj je tipično za kralja, ne, on to vidi na ta način, Kranjce nekako ne strinja s tem, ne, tako da tega itak ne bomo nikoli ugotovili čist natančno, kakšna je ta zgodba. Ampak ja, meni je bilo ravno to zanimivo, v bistvu raziskuješ neko likovno delo,
ki do zdaj še ni bilo z tega vidika umetnostno-zgodovinsko obravnavano. No. Je kar velik, tudi zalogaj je bil, pa tudi pravzaprav ne veš, kam segaš, ker pri sodobni umetnosti je drugača. Ne. Ti imaš velikrat stik z avtorjem ali imaš nek koncept, poznaš kontekst, no? Poznaš kontekst ali kakorkoli. Tukaj, ko pa imaš neko delo, ki avtorja ni več, ki imaš v bistvu sicer njegovo družino, a ne, ampak to ni čisto enako kot direktni stik, je pa kar velik zalogaj. No? Tako. Ker spoštljivo pristopaš k temu delu. Tako. In želiš potem na ta način to tudi predstaviti. Zato se mi je zdelo zelo pomembno, da smo na razstavo vključili tudi, kako smo se tega lotili, da smo vključili konzervatorje, restauratorje, kako so se oni tega lotevali, se pravi vse, kire preiskave so naredili, kako je potekalo odstranjevanje tega premaza in kako smo tudi se mi potem med sabo v bistvu usklajevali in skupaj zdaj na koncu ponudili neko interpretacijo tega dela, ki ni nujno absolutna, sigurno ne, a ne, in je v bistvu odprta, ampak tukaj mi v bistvu izhajamo iz tega, kar imamo in ponujamo obiskovalcu pač neko svoje znanje o tem. Lahko je pa pač zgodba bi bila lahko tudi popolnoma drugačna, če bi imela avtorja danes tukaj, a ne, pa bi on sam to predstavil. Ja, absolutno. Ja. No, za poslušalce mogoče, ki niso uspeli videti te razstave, ena soba je bila prav namenjena temu no, raziskovalnemu konzervatorskemu, ja, restauratorskemu delu, torej tam so bile tudi noški pa palete, pa video, razložene tako stvari, no, približen kako kakšne, zelo, na kratko, no, sej ti zdaj 2 let raziskovanja težko stlačeš na en tak konc. Ne. Pak tu se mi je zelo tudi fajn, da je bilo vključeno. Ne. Ja, meni se zdi pomembno, da predstavimo naš del, se pravi muzejski del. Mi dva sva raziskovala, kaj se je sliko dogajalo, ki je bila razstavljena, kam se je premikala in tako. Glede motiva, glede na to, da smo na sliki, potem se je pojavil napis Paname Circenses, smo iskali, kaj se ta motiv nekako pojavlja v kraljevem opusu, a se je že prej ali ne. Sama soba je tako narejena, da v komunikaciji med muzejskim delom in restauratorskim delom, se pravi tudi pomenu tega interdisciplinarnega pristopa, ker definitivno ne bi bilo tacega rezultata, kot je danes brez tega sodelovanja. No? Da se ne sme zanemariti tega, da je tukaj delala pač umetnostna zgodovinska stroka za zgodovinsko in konzervatorsko-restauratorsko stroko. No? Kar se mi zdi zelo pomembno, včasih potem ena stroka prevzame vse, pa pač je kar je, a ne na koncu, ampak eno brez drugega ne gre. Preden se je otvoril ta Tone Kralj oziroma Kruhejniger. A je bilo istočasno, v resnici si pa imela še to razstavo čez, ki je After, ki je pa zdaj v bistvu, ne, to je pa zdaj čist druga zgodba, ne, tukaj gre pa torej za avtorja, ki je še živ, ki je mlad, gre za fotografije nekega zelo aktualnega domačega dogajanja, no, mogoče v tem oziru sta si razstavi mogoče podobni, ne, ampak kaj bi rekla, da je mogoče pri tvojemu delu in načinu, kako pristopaš k pol nekemu, kako kustovski zdaj kurira neki taki 2 različni razstavi, ne? Neka taka sodobna, neka taka zgodovinska. Kaj so glavne razlike ali pa glavni izzivi, no? Kje se stvari razlikujejo in a bi rekla, da ti je mogoče kakšno stvar boljš ali pa lažji delati in ali se razlikuje pol tudi neka publika tukaj? Ne vem, če bi rekla, da mi je lažji delati kaj. Publika se definitivno zelo razlikuje. Zdaj ta razstava, ki je After, to so fotografije Nika Erika Neubauerja, ki se mi zdi, da je res odmeven slikar svoje generacije, fotograf, sem te še par kralju malo, fotograf svoje generacije in da ima za sabo v bistvu tudi zelo močno publiko, mlajšo generacijo, ki mu kar zelo zvesto fanbase sledi, ki mu sledi in v bistvu se tudi potem udeležuje vseh teh in otvoritev in tako, ga spremlja. Za razliko recimo od Kralja, kjer je mogoče malo starejša publika. Drugačen fanbase. Drugače, ja, tako ne. To definitivno. Zdaj, kar je fajn pri tem, da si kustos, je ravno to, da si v bistvu ti zbiraš to, kar boš delal in s čimer se boš ukvarjal, ne, kar te zanima, kar te pritegne. In zdaj, moj fokus, jaz nimam enega fokusa, kar se obdobja tiče ali, ne vem, ga umetnika, umetnostne smeri, ampak me zanima več zadev in prav vidim pri sebi, da moram kombinirati to, ker se veliko več naučim, veliko bolj zanimivo je, recimo pri Kralju si zatopljen v neke arhive, probno brskaš po literaturi, raziskuješ,
Zdaj, pri Niku je bilo to veliko drugače, v bistvu vse bazirali na neki komunikaciji z avtorjem. In mi je bilo z tega vidika to zelo fajn, ker je projekt pa nastal, to je bil pa tudi nek tak sodelovalen projekt, namreč jaz tudi nisem izhajala iz pozicije neke superiorne kustosinje, ki zasnuje celoten scenarij razstave, ampak je šlo v bistvu to v sodelovanju z njim. Namreč razstavljuje cikl fotografij, ki so nastale med protesti, med letom 20, od leta 20 naprej, a ne, v času pandemije so se začeli te protesti in midva sva se prvič dobila že leta 21, se pravi med tem projektom, ki sem jaz pisala v njem en članek, to sem si nekako zadala za to našo muzejsko revijo Foto Antika. Se mi zdel fajn, da imamo še kakšnega sodobnega avtorja v to potegant noter. In potem sem v bistvu spremljala ta cikl simultano z nastajanjem in simultano sem midva začela tudi govoriti o razstavi. Tako da v bistvu ti sočasno z nastankom te produkcije že razmišljaš, kako jo boš vključil v nek razstavni projekt. Nimaš ti neke časovne distance. In recimo ta razstava je bila zdaj jeseni predstavljena v Mestni galeriji. Jo je Nik Mečkan drugačno zasnoval in mi je bila pravno, čez drugačen pogled, tako mogoče mej malo drugače, ko še nekaj časa mine in mogoče, ne vem, čez kakšen let, dve, bi jo spet Mečkan drugače predstavljala. A taka je bila v atriju steklenem. Ja. To je bila tudi dosta kablmicena potem, ne, v primerjavi s to v muzeju. Ja, malo manjši pa čez sek je bil, ampak v bistvu je bolj manjši prostor. Bolj so bila zgoščena dela, no. Ta razstava je bila zame zelo fajn, ker smo zraven izdali tudi fotoknjigo, ki je v bistvu avtorska knjiga, je pač fotoknjiga avtorja, ki je zraven hkrati tudi obrazstavni katalog. Se pravi, da jaz ponudim neko kontekstualizacijo, kar se mi zdi, da je moja vloga tukaj pri tem. Avtor pa v bistvu sam nekak predstavi svoja dela na način, ki se mu zdi primerno, da so predstavljena. Sicer na razstavi je ta moj vložek pri scenariju veliko večji, kot pri sami knjigi, ampak se mi zdel fino, da ni nek obrazstavni katalog, sam neka brošura, pa pač moje besedilo, a ne, in to je to, ampak da gre za nek statement tudi zraven in za neko tako zanimiv način sodelovanja med v bistvu sodobnim avtorjem pa nami. Namreč naš muzej hrani največjo zbirko fotografij v državi. Zdaj, ta številka, spoh ne vem, kakšna je točna številka, ampak tam 2 milijona fotografij, če več, mislim, da se celo 3 milijonom približuje in imamo res največji fond in dokumentarne fotografije, reportažne fotografije in podobno in tudi drugih fotografij. Tako da z tega vidika se njihova fotografija absolutno tudi sklada z našo inzbiralno politiko in v bistvu z našim poslanstvom. Pač mi moramo beležati neko dogajanje, opozarjati na in tudi beležati ostanke materialne pač tega dogajanja vsakodnevnega. In to je v bistvu on počel, tako da se mi ne zdi nič narobe s tem, da smo zdaj vključili enega sodobnega avtorja in v bistvu zabeležali znotraj neke nacionalne institucije pa neko dogajanje, ki se je pač zgodilo 2 leti nazaj oziroma 1 leto nazaj. No. Tako da zelo drugačen pristop, ampak meni je bilo res uveseljeno. Upam, da se bo še nadaljevalo. Glede te zbirke fotografij se mi zdi, da veliko ljudi spremlja ta Facebook profil, kjer se te fotke dnevno objavljajo in so res gdaj, res jih je dobro gledati, no, ko so tako, ne vem, Tomačevo leta, ne vem, kje in tako sam pač neko polje, ne, tako. Celo danes ali včer je bila glih objava ene nekih ledenih sveč, hudih, tako z nekim gospodom v fraku spodaj. Tako zelo tako good job glede teh fotk. Tako da še posebej, no, ja, ne, če jih je res toliko velik, ne, to ti pol kar ne zmanjka. Ogromno jih je, ampak ugotavljaš, da so res zelo pomembne. To so neke za vse, a ne, se na nas v bistvu obračajo vsi raziskovalci najrazličnejših tematih, a ne. Ker hranimo dejansko neke vizualne ostanke posameznih dogodkov. To, kar sem prej rekla, nek detalj, ki mogoče se ti zdi začetka čist brezvezna fotografija, ampak nekdo, ki pa raziskuje nek zgodovinski dogodek, ki mu ti dejansko lahko postrežeš neko fotografijo tega dogodka, bo pa to zanj neprecenljivo, a ne, in bo tudi iz te fotografije lahko ogromno vam potegnil. Pa ne samo z dokumentarnega tako vidika, tudi kar se z tehničnega vidika tiče, so kakšne izjemne in izraznega, tako umetnostno-zgodovinskega vidika. Tako da zdaj jaz kot
skrbnica likovne zbirke, malo razmišljam, ne, oziroma se nagibam k temu, da se ne bi ukvarjala izključno samo s temi likovnimi deli, ampak sem in tja morda posegla tudi po fotografski zbirki in po fotografiji, glede na to, da smo muzej novejše sodobne zgodovine in del umetnostne zgodovine pa je tudi fotografija, ne? Ni samo likovna umetnost. Torej, fotografija je ločena zbirka in jo ima ena druga oseba. Več čez drugih oseb, ja, to je tako obsežna. To je fototeka, je to v bistvu celoten oddelek muzeja, no, ki vodi. Ja, to. Jaz se spomnim, ko smo na faksu delali nek seminar, no, glede teh vil, ki se nahajajo tam okrog Njegoševe ulice današnje. In ja, koliko so res prav prišle te fotografije, ne, ker smo gledali, kako so se stavbe, ki so recimo bile zgrajene v nekem secesijskem slogu, kako so se prenavljala, kakšna okna so vmes zamenjali, a je bilo tam drevo že, tako, mislim, ne, a kakšno drevo so podrli, kakšna ograja je bila, kakšna cesta, a so upoštevali ta mestna navodila, koliko metrov mora biti vmes med temi, ne, in pol vidiš, če greš ti donstja in kako je potem ta ista stavba, ne, ki že 100 let stoji, kako je takrat zgledala in kako je v velikih primerih zgledala zelo podobno, če ne zelo isto. Ja. Ne? Samo krog so se stvari spremenile, pa zavese so druge, pa ne vem, take stvari, ne, umetelne ograje, take zadeve. Ali pa takrat Jernej, ko sva glede tega Kreko, življenja Janeza Kreka, ravno njegov to, pogreb. Ravno to se je nazmišljal. Da, ja, ne, kako so te fotografije takrat prav prišle, ne? Kdo je bil na pogrebu, ne? A se da razbrati, kje je bila povorka? Kaj, pa hiše, pa... Hiše, ja, pa tudi... Tista hranilnica, pa vse. Hranilnica, vse, člani družine, take stvari, ne? Koliko v resnici, ko neki raziskuješ zgodovinsko povezanega, koliko so fotke res dragocene, ne? Ja, ne. Nikoli ne bi ugotovila, da je bil Max na pogrebu, če ne bi ste fotke videla. Dobar, to je za drug podcast, jer ne? To je za zveste sledilce. Tudi fajn je vedeti, da so stvari zdaj so razmeroma digitalizirane, ki mi da so takrat dost brskala pravzaprav po digitalnih arhivih, kar je dosti lažje, ker te ni treba nikamor iti. Sploh, če imaš ogromno tega dela in raziskuješ različne baze, da bi mogel to človek vse osebno iskati. Sam je pa fajn, da so pravilno popisane, ne? Da so te ključne besede, ulice, ljudje, priimki zavedeni, ne? Ker jaz sem že bila večkrat v našem tem ljubljanskem arhivu in arhivu Slovenije, kjer sem iskala določene fotografije in popise prebivalstva, kjer je še veliko stvari analogni, v mapcah. In tam je stvar zelo delikatna. Prvič, ali je popis dovolj dobro narejen, da lahko ti sam poiščeš, v katero škatlo moraš iti kaj poiskati, ne? Ali ti mora una gospa tam povedati, ki, ko bo nehala tam delati, ne vem, pol znanja se bo zgubila, ker ona sam hav na pamet ve pol Slovenije, ne? In kaj je, ko se neke mapce ponesred založijo, ne, ker jih ljudje ne spravljajo pravilno nazaj, ker so vse oštevilčene po vrsti in pol nekdo pač un papir nekam založi in je stvar zgubljena, dokler nekdo ponesreč ne najde. Ne. Ja, najde nekje za neko omaro po 30 letih. Ja, ali pa sam v drugi mapci, dosti je, da mapco zamenjaš ponesreč. Ne. In je zelo tako, neka dobra digitalizacija je izrednega pomemba. Ja. Ja, zelo, zelo pomembna. Na tem bi morali ful več tudi narediti, ampak je vse povezan tudi s sredstvi in tudi s nekimi ljudmi, ki morajo to pač izvesti. Zelo dobro vem, ker sem doma digitaliziral naš, oziroma še vedno, ker to pač traja osebni pač fotoarhiv od staršev še in to je tako zamudna reč. Zamudno, ne? Zamudno ful. Se, če ti imaš ljudi, ki to lahko delajo 8 ur na dan, pa da jih imaš, ne vem, 10 ljudi, ki sam to delajo, se da. Ampak to pomeni, da mora biti toliko ljudi, ko bo to delal pač tistih 8 ur na dan in bo delal sam to. In če ti delaš to sam ali pa če nimaš sredstvo za to, da bi te ljudi plačal, ne gre skozi. Ne, čist ne fizično. Gre skozi. Pa tudi, jaz sem res pristaš tega, da se itak pregleduje glih to po digitalnih bazah, zato da ti čim manjkrat manipuliraš z umetniškim delom, v bistvu, da čim manjkrat posegaš ali pa ga sploh vzamaš iz depoja ali pa tudi v depoju, pač čim manjkrat prižgeš luč, čim manjkrat ga prestavaš, kakorkoli. Ja, se, če imaš digitalno, če boš nekaj nujno rabo, če moraš iti pogledati zadevo, sam veš, kje je. Tako je, ampak za namen raziskovanja je pa boljš, da je pač ta digitalna kopija, ker sploh za, ne vem, dela na papirju, to je toliko občutljiva stvar, tudi imaš
omejitev, koliko časa je lahko sploh razstavljeno delo, tudi če ga daš na razstave. Zdaj pa, da bi vsak, ki pride, pa raziskuje neko tematiko, ti mu moraš dati dostop do zbirke. Seveda, da pač mu daš dostop do zbirke, ampak jaz imam raj, da dostopa, če je digitalizirano prek tega, kukor da veš, fizično predstavlja dela, ne. To je ali pa kaj tace riski. Fotografije na steklo. Ja, groza. Ja. Sej so razmeroma trpežne, ampak ne. Vsi vemo, kako se steklo hitro razbija, če si slučajno komu kaj zanom. Ja, sej ravno zato, ker klepa to malo zmanjka, ne, veš, nikoli ne moraš toliko hiter digitalizirati, kot ti recimo fotografij dobivaš v zbirko, a ne. Zato bi pač kolegice z fototeke lahko veliko boljš povedale, kot jaz, a ne, ampak... Se to pravim, če imaš ti finance, imaš tudi imaš dovolj ljudi, ki lahko to počne. Tako. Je pa ful pomembno, ne, da se tudi ohrani, če se karkoli zgodi s tem predmetom, tako kar praviš, a ne, ali pa če se založi konc koncu, tako kar sta rekla, da recimo nekdo kaj samo v napačno mapco, da sej se bo našel ta predmet, ampak boš rabo mečkam več časa, da ti imaš vedno to podobo nekje shranjeno ali če se razbije, recimo če slučajno pride do nekega takega incidenta, da ti imaš moj kolega prav vsaka fotka je boljša kot nobena fotka. Sej tudi za slikarske delom se take stvari je dobro med digitalizirano. Če ne drugega, ko pride do takega primera, kot je ravno s tem kruha in igar, ne, primerom, ker imaš na obeh straneh delo in dobro, če imaš možnost in če je želja in potreba, da je to razstavljeno, tako recimo neke ostalne zbirke, da vidiš obe strani, kakšna dela so, kdaj je tako razstavljena, super. Kdaj od teh to odločitev, da ni potrebno, ne? Tako je, ja. In potem druga stran postane nedostopna. Razen seveda, če imaš digitalizirano, potem jo vedno lahko vidiš. Ja, res je. Tako da... Ali pa tudi primeri, ko imaš v kakšnih katalogih reprodukcijo neke slike, ki je danes izgubljena. Ne? Ja. In se sprašuješ, pa to je bilo v nekem katalogu, to je bilo na neki razstavi, to je bilo popisan, kako je kar zgubljena neka dvometrska slika. Ne? Ampak se zgodi, kaj še lepo neke fotografije, neki predmeti. Ne? Če se stvar sposodi, če v resnici je še zmer v zasebni lasti, kakšne take stvari, ali pa nekdo vmes umre, ko ve o tem predmetu, in pol, kar stvar rata zgubljena, ne, in pol se spet najde, mogoče, čez ne vem koliko časa, ko nekdo, ki je za stvar ve, s čim operira, ne. To je bilo meni vedno fascinantno, ne, ko imamo neko sliko, fotko slike, ta slika, ne vemo, kje je, ne. Ali ukradena ali izginjena. Pa sej to je recimo tudi pri kralju, tista slika bratje iz 30-ih let, to je bila tako huge slika, ne vem, 3 metre, 20x2.5, ki imamo fotko, ampak jo je kralj sam pol razrezil, ne, po porabo za dve drugi deli, tako da itak ne obstaja več. In ti ta črno-bela fotka ful velik pomen. Pa tako, kot si rekla, zelo hiter se zgubi zavedanje o tem, kdo ima kaj kje, ne, sploh, ko so dela pri kakšnih zasebnih lastnikih, imaš pol neko dediščino, dediči mogoče niso toliko zainteresirani za to zbirko, ki so jo imeli pač njihove predhodniki, se jim to niti ne zdi vredno, ne vejo, kva je notar in ne bodo nikoli več tega predstavljali na enak način. Vmes se bojo tudi pri stroki zamenjale generacije oziroma tisti, ki še vejo, da se neka slika nahaja pri eni družini, tega ne bojo nekamor zapisali in... Tega se mi zdi, da je ful, da je nekih ljudi, ki vemo, kakorkoli, una oseba vem, da ima, ne vem, 3 Jakopiče, Ja. Ne vem, kjer je, ampak vem, da ima neki je bil bolan, pa pol njegova teta je in mislim, lost forever te stvari, ne, pač, ali pa ne vem, ja, vem, da je ta kupil to sliko, sam jo je kupil na črno, pa pol ne vem, pol se je pa preselil v Beograd, ne vem, tako, zelo, ne, in valjda, to je tako, kot jaz ne popisujem zdaj svojih stvari, ki jih si jih lastim, ne, ker sem pač tako, ja, kaj pa so te neki mali artpisi, ne, tako pač nekdo, ki razpolaga z nekimi... Ampak to je sploh problem z fizičnimi deli in z zasebnimi zbirkami, ker težko bediš na temu, čeprav je zakonu zelo jasno, da ima vsak avtor pravico do sledljivosti svojih del. Tako da teoretično, če bi ti nekoga odkupiš in prodaš naprej, bi mogel avtorju povedati. V teoriji, ja. V teoriji. Oziroma po zakonu celo. Ja, ampak v praksi pa v bistvu po mojem tako tudi sploh
Ne vem, če se mlajša generacija tukaj tega zaveda. Po mojem, kaj si ti nek starejši umetnik, saj tako sklepam ali pa malo pažem, je tako pač večja težnja potem, ok, treba vedeti, treba dokumentirati, treba to. Po mojem na začetku se ti tega tukaj ne zavedaš. Ti boš imel enkrat čez 40 let mogoče eno retrospektivo, upaš, da jo boš imel. A, kje so zdaj tista dela iz mojih zgodnih 30-ih let? Pojma nimaš, kaj si pač vesel, verjeten, da prodaš, a ne, sploh na začetku. In pač se ne ukvarjaš toliko s tem, komu prodaš, pa ne ustrajaš pri tej sledljivosti. Ne? Še vedno je tudi ta problem tega, ne, da nekdo se, ko kupi delo, se počuti potem lastnik dela. Absolutno. In tudi se počuti, da lahko s tem delom naredi karkoli. Ja. To pomeni, da teoretično tvoje delo lahko tudi ne obstaja več, ker se nekdo odločil. A ni bilo na neki epizodi John Oliverja so kupili, mislim, da Hitlerjevo sliko in se potem dal možnost gledalcem, da se odločijo, kaj se z njo naredi. In seveda so se gledalci, ker je pač Hitlerjeva slika odločila, da se uniče in potem mislim, da so celo predvajali tist razrez. Ja, sam po... Mislim, da po zakonih avtorskih pravicah, po mojem, to ni... Ne vem, to je bila Amerika, tako da Amerika ima dosti bolj liberalne zakone, kar se tiče avtorskega prava. Se strinja, kaj je ful velik problem. No, mislim, pač, to je dejanski primer, ker vidiš, recimo, sliko neke zgodovinske osebnosti, okay, problematične osebnosti, ampak vseeno, noben ne more preprečiti tega na koncu. Ne, res je. Zdaj ne vem, če se je kdo jokal za to sliko, ampak... Ne, sem gre tudi za pač druga dela, ki so, ne, pa poseganje v neko avtorjevo delo. Sej tudi to je bilo lih pri kralju, a ti se ne smeš posešti na lastno pest v neko avtorjevo delo. Sej konzervatorstvo, restauratorstvo ima itak ima neke smernice oziroma pravila, kako se tega loteva, ne, ampak ti si velikrat na neki umestni točki, a posegaš v delo ali ne, a ne, ker vsi postopki recimo pri konzervatorstvu, restauratorstvu niso reverzibilni. Načeloma se ti moraš držati tega principa reverzibilnosti, a ne, ampak vsi pač niso, če gre ena stvar na pol, če gre en kip, ne vem, mu odpade en del, pa mu ti moraš dati zraven en del, da bo še vedno držal skupaj, a ne, to pa ga v bistvu pritrdiš na ta način, da se ga ne da dati stran, to ni reverzibilno. Tako da vedno si kle vmes. Kar se pa pač trga tiče, je pa to jasno, da te, ki kupijo, se dejansko počutijo, da so lastniki. Ja, to se pa strinjam. Tudi v resnici ljudje, ki zasebno zbirajo stvari, nimajo vsi enakih zmožnosti, da bi to hranili na idealne načine, da bi to lahko bilo tudi dostopno. Zelo malo je takih zbirateljev, ki bojo dejansko imeli tudi javno zbirko. Ja, se strinjam. Sicer to po mojem je povezan tudi s tem, da nimajo vsi tega zavedanja, koliko je pomembno, da je to javno dostopno. Poleg tega sicer mislim, da je zadej doskrat povezan tudi strah pred tem, da so pač izpostavljeni kot lastniki nekih zberk, kar je povezano z določeno varnostjo. A ne? Mm-hmm. Tudi ne bi rekla, da je samo to, da se pač počutijo kot lastniki, da je po mojem več drugih razlogov. Ja, mislim tudi zmožnost. Zmožnost. Pač ti imaš lahko, ne vem, fantastično zbirko, imaš neke prostore, ki so v nekih prostorih, ki so primerni, ampak ki so to še vedno zasebni prostori, ker govorimo recimo o nekih stanovanjih ali pa hišah, nimaš pa prostora, da bi, ne vem, oziroma nima zmožnosti, da bi potem postavil zraven še v bistvu galerijo. Ja, ki bi absolutno ne. Plus vzdrževanje tega, plus plačevanje nekoga, ki bo skrbel, če ne drugega, samo zato, da bo bil nek paznik v vsaki sobi, potem pa še nekdo, ki bo pobiral vstopnino. Ker nekrat teh stroškov... Naš prostor v bistvu zelo ne predstavljeno. Tudi za tujino, ni za vsakega to zmožnost. Ne, pač predvsem te velike fundacije ali pa kaj tacka, ki si nekaj tacka lahko privoščijo. Ampak po mojem, kar se pri zbirateljstvu, je po mojem tudi namen zbiranja zelo drugače, se razlikuje in je od tega tudi veliko odvisno. In zdaj, če nekdo zbira izključno zase, razumem neko večjo zadržanost pri temu, da pač to razstavlja, ne vem, da posoja na ful razstav, pa tako, ker to si ljudje ukomponirajo prav v svoj dom. Jaz sem nekaj časa delala tudi v prodajni galeriji, gledal v Slow Artu, in pač se res se počuti, da je to del njih postane. Ne? In zdaj, valjda, kad ti daš to nekaj eno delo na razstavo, imaš tam prazen prostor doma in ga ne moš kar tako zapoven z enim drugim delom. Pač to delo kot da posvojijo. Zdaj drugi, ki pa recimo
zbirajo tudi z namenom investicije in tako, izključno investicije, ali pa jim je to ful bolj pomembno, jim je pa valjda ful večji interes, da gre to na razstavo, ker če jim je delo razstavljeno, tudi odvisno od institucije, ki je, pač cena veliko narasta. Že v muzeju, ko manjka kakšno delo iz zbirke ali pa stalne zbirke, kako dajo na posodo, ko priješ ti v muzej in gledaš. Ti je čudno, galerijo, ne? Tako, jaz sem zdaj prišel sem, ne vem, enkrat v lajfu bom prišel v to državo, enkrat v lajfu bom tako v tem muzeju in zdaj ta zadeva kar nekje. Ja, ja, tako, tako. Tako da doma mora biti še huje. Pomagam tudi, ja. Pomagam tudi si predstavljam. Imaš pa navadi sliko tam na tvojo jedilno mizo, ki ti krasi vsak, vsako večerjo in potem tako, ne, zdaj je pa tam nekje v Parizu na izposoji. Ja, se to. O, fuck bad. Ja. Sam mislim, da dejansko, če se prav spomnim po naše zakonodaji, si celo kot lastnik imaš pravico do kompenzacije. Da ti, recimo, če si bi v muzej želel sposoditi, da imaš pravico, da ti pač plačajo, ne vem, kakšni so te zneski, ne vem, kako se določajo, ampak mislim, da imaš pravico, da ti nekaj dajo za to, ker se ti ti sposodil. Ja, ne vem sicer, kako je po zakonu, ampak ja, se to je načeloma vedno, ko si sposoješ, narediš pogodbo, pol se pa obe stranke odločita, aj brezplačno ali ne, ampak ponavadi itak tisti, ki dajo na razstavo, jim je v interesu, da je pač delo tudi. Ne, ja, jaz vem za izposojo par smrekarjev za to razstavo, ko je bila v Narodni in je v bistvu bolj tako na lepe oči. Ja. Ni nekih, mislim, da v zakonu zapisano bolj iz tega vidika, da mogoče prepričaš koga, ki ni čist. Ja, je, če res rabaš neki. Ja, ampak, a veš, nekdo si res ne bo želel, ne vem, dati list tiste ene slike, ki ima tam nad jedilno mizo, kot smo rekli prej, ker pač ne more se predstavljati večerja brez tega. Ok, sem to je malo dušbek muf, ne? Če imaš ti neko toliko pomembno stvar doma, se mi zdi, da si mogoče tudi malo zaveden o tej vrednosti tega in neki družbeni odgovornosti, ali kako bi temu rekla, se mogoče se motam. Ljudje so različni, ne? Je pa so malo dušbege. Mogoče ne, ja, mogoče ne izvedika toliko, joj, ne morem jesti večerja, če te slike ni kle, ampak bolj, jaz sem ful navezan na to sliko, skrbi me, da mi jo boste zjebali. Nesreč, ali pa, o, zdaj bi jo pa vi radi ven iz tega pasprtuja dal, ker je umazan, pa bi videl nov pasprtu, pa mi jo boste odprli, pa, ne, kakšne take stvari, ne, nočeš, da se, ne glede na to, kakšni profesionalci so mogoče, da se pa zajbavajo zdaj s tvojim delom, ki, ne vem, je od tvoje prababice, pa ne vem, whatever, yeah. Ne. Mogoče kaj tazga prej, kukar ne morem živeti s prazno steno, no, bi rekla. Jaz sem hotla mogoče še vprašati, kaj novega se pripravlja v muzeju. Aha. Lahko, disclose. Ja, lahko. V bistvu letos imam pa spet eno XY razstavo, ki sploh ni vezana na to, kar sem zdaj delala. Letos je 40. obletnica gibanja LGBT v Sloveniji in poleti pripravljamo razstavo na to temo, fotografij v sodelovanju z mestnim muzejem, pa tudi z galerijo Škuc. V bistvu smo se povezali, pa bomo imeli vse institucije, bojo imele nekako različne, konceptualno različne razstave na to temo. Tako da s tem se ukvarjam, pa razstava Kruha in igr bo potovala letos. Zdaj smo v zadnji fazi dogovorov, no, da bo na dveh lokacijah v bistvu še predstavljeno, tako da se bom še s tem zelo veliko ukvarjala s to tematiko. V prihodnje pa imam še mečko odprto, kar se z raziskovalnega vidika tiče, bi rada delala na Pengovu, pa socrealizmu tudi nasploh, pa veliko delam na taboriščni umetnosti zdaj, oziroma iščem nekako povezave po Evropi, institucije, ki hranijo podobna dela, kot jih hramo mi. V Franciji sem se povezala z eno super postdoc, mislim, da dela prav na to temo in bo naredila celotno bazo umetnikov, ki so ustvarjali po taboriščih in se mi zdi zelo pomembno, da naš muzej kot pač hranitelj res, po mojem, največjega števila teh podob, ohran stik z drugimi institucijami in da mečkam to področje bolj raziščemo, no. Ker je bilo že dost razstavljeno, ta dela so bila raziskana, ampak mogoče bi bilo treba ponovno vrednotiti, malo širše tudi pogledati. Ne samo, kaj imajo države bivše Jugoslavije, ampak pol tudi Italija, ne vem, Avstrija, Nemčija, zdaj v Franciji sem kar nekaj našla tega, da bomo videli, no.
A pa je končni cilj tega raziskovanja tudi neka realizacija razstave ali gre kdaj tudi za zgolj raziskovanje pa neko nabiranje podatkov, mogoče kakšen članek, kaj tazga? Ja, ja, v bistvu zelo odvisno. Razstavo si vedno želim, tudi recimo približuje se obletnica Globočnika, Ravnikarjeva obletnica, Ljubo Ravnikar, tako to mislim. Pa bi si v bistvu želela za vse narediti, saj neko majhno razstavo, ampak potem v praksi je v muzeju vedno odvisno od razpoložljivosti razstavnih prostorov, kako se mi kustosi med sabo lahko uskladimo, ker vsem treba upoštevati, da je likovna del zbirka sam del eno od, ne, našega muzeja. Ne? A pol imate nek letni sestank, pa tako dibate, dibate termine. Ne, zdaj smo v bistvu ful kolegijalni, pač poskušamo, da bi vsi valjda vse realizirali. Tudi vsega se tudi ne da, ne? Sej bodimo realni, da narediš eno razstavo, je res ful, ful velik enega truda in časa gre za to, ampak to bi zdaj raziskovala, pa pa po priložnostih, no, bi pa naredila tudi razstave, če se bo le dalo. No? Letos boste tudi imeli v muzeju z obletnico, ne, Sarajevskega, ja, olimpijade, a to bo tvoj delek kaj zraven? Ne, niti ne. To pa ima kolega čez, Andreja Zupanec Bajžel pa Domen Kavčič, to pripravljata, ker sta delala že 2 leti nazaj šport, v bistvu nasploh v športu od časa osamosvojitve naprej, zdaj pa delata to razstavo v sodelovanju z muzejem športa. Mogoče kakšna čist X razstava, ki na katero si bila navdušena pred kratkim, ki si jo obiskovala? Samo letos, ne? Letos, letos. Na katerih letos razstava si bila? 2024, če nisem, no. Ker si predstavljam tudi, da nimaš zdaj tudi nekaj ful časa, da bi hodila po nekih razstavah, ne? Tako. Mah, poskušam čim bolj, ampak še daleč ne toliko, kakor bi si želela. Nobenih službenih potovanj ven? Ja, pa nekaj je teh službenih potovanj ven, kaj grem na kakšne konference pa to. Zdaj, da bi šla izključno zaradi razstave, še nisem šla. Jaz mislim, da kar izkoristim. Ja, bom poskusila. Zdaj imam... Se moraš, to je, ja, službena dolžnost. Ja, Jere, nisi slišal prej, da nimamo keša za arhiviranje, ne moramo zdaj razmetavati. Nimamo keša za arhiviranje, potni naloge grejo pro drug fundus. Verjem. Ampak glej, zdaj, jaz to zmeri poskušam pač združiti. Zdaj imam februarja eno predavanje v Zagrebškem tem mestnem muzeju, pa bom to izkoristila in bom šla takrat še po muzejih, recimo, in tako. Drugač, dobro, lansko leto mi je bila, nekako mi je oči padla tale razstava, retrospektiva v galeriji Jakopič, Susan, mislim, da se reče Majzelas, ja, ja, mislim, da se tako prebere. Jaz v glavi drugač preberem, tako da se moram vedno skoncentrirati. Ta mi je bila tako zanimiva, oziroma sem si zelo zapomnila, tudi zelo so presunljiva njena dela, no. To je ta v bistvu neka zelo angažirana, aktivistična politična fotografija. Ja, zelo. Pač poznala sem, ne vem, mogoče kakšno fotografijo prej od nje, ampak čist nekaj drugega, ki vidiš nek celoten ta opus. Drugač, kar se fotografije tiče, mi je bila pa v Zagrebškem muzeju sodobne umetnosti, ampak to ni bilo lansko leto, to bilo malo nazaj, tudi Goran Kamatič, mislim, da je bila retrospektiva njena, tudi ona je to taka dokumentarna, reportažna fotografija skupaj v bistvu s sodobno fotografijo. Hkrati pa je bila očitno ves čas v nekih teh krogih in kulturnih in političnih in mainstream in v bistvu vse to fotografirala, tako zelo zanimivo. Likovno mi je bila pa prnost, recimo ful všeč razstava Iveta Šubica kot ilustratorja v Loškem muzeju, ker lani tudi potovala pol. To je pa delala Petra Čeh, kolegica. Ja. Tudi tako tak zanimiv vid, rada imam take izseke, v bistvu sam opus, ne predstavaš čist mogoče celega opusa enega umetnika, ampak en izsek, veš, en drug pogled daš, mogoče sam na delček njegovega dela in kaj so si pač zadali ilustracijo, so prav en medij, ki bi on ful dejaven v njem, ampak pač ne ponavadi ga ne predstavljaš z ilustracijami, ga pač asociraš z grafiko, ne vem, s slikami, tistimi udarnimi in mi bo tako tak, prav tak dragulček ta razstava. No. Evo, to, mogoče. Ok. Daj smo že vrca pa zaključimo, ne, ja, se. Ja.
Hvala vam, drago občinstvo, za vso vašo pozornost. Zahvaljujeva se današnji gosti. Ostale epizode najdete na vseh glavnih kanalih, kot so YouTube, Spotify in Apple Podcast. Novo prispele epizode pa deliva tudi na Facebook in Instagram. Glasbeno podlago za intro in outro sta pripravili Ema Kobal in Urška Bajec Košmrl. Morebitne pripombe na svete graje in pritožbe in samo povabitve med goste sprejemava kjerkoli, samo prosim ne najo random klicati zvečer ob vikendih. Želimo vam prijeten preostanek januarja 2024. Čau, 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 čau. Čau, čau. Čau, hvala. Lahko pijem, ker me se ful, ne, me se ekstremno tresejo roke. Ko me spoh ni vem, jaz sem v elementu, pa sem okej, okay, a ne? Ampak si prvo rečem na kakšnih teh okroglih mizah ne pit. By the way, jaz imam tresavico. Meni je čist carsko biti kle, jaz sem ful cash, sam pa roke se mi tresejo. Mislim, da mi B vitamina primanjkuje, ampak... Naslednjič, Maša, dej, probaj držati en voljum pa eno distanco. Mislim. Ne, vsak je toliko si tako stratosfera, in potem vsak je toliko si šla malo nazaj, tako je, samo moramo bi govorili več na glas. Ja, sorry, no. Se sam za drugič ti povem. Ja. A pol mi smo, okej. Okay.